Pozdravljeni, gospod Aleš, vi ste organizator današnjega dogodka tukaj, to je sejem športa in zdravja, prvi mednarodni sejem. Tako, prvi mednarodni sejem, dva dneva se bomo družili, vsem smo ponudili pestro izbiro razstavljalcev, tako da bomo imeli v bistvu vse nekaj od športa, nekaj zdravja, tudi malo turizma, skratka za vse generacije, vse, kar si bo želel, bo lahko si pogledal. Kako se je ta ideja porodila? Porodila se mi je, ker že par let delam razne prireditve in nekako se mi zelo smiselno, da v Mariboru se začne razvijati sejemska dejavnost. Drugače sem kot športnik, tudi z določenim samozdravljem, alternativnim se ukvarjam, z bioterapijami, tako da nekako sem povezal vse skupaj in evo, ideja je sedaj tukaj in se že dogaja. Torej menite, da imamo ljudje pravico do samozdravljenja in ja, do proste izbire, s čim se bomo zdravili? Tako, sigurno. Zraven vseh uradne medicine in vsega, kar nam zdravnik priporoča, še ima vsak svojo izbiro, da si poišče nek način, ki mu ustreza, tako da je sporedno se tudi za tem zdravi, oziroma da se čim prej poskuša izleči svojih osebnih zdravstvenih težav. Zakaj bi vi nekemu športniku morda priporočali konopljo? Konoplja je seveda bolj uveljavila, kot dodatek pri zdravljenju oziroma samo zdravljenje. Je sigurno zraven tistih vseh ostalih preparatov oziroma vse, kar jemlje športnik oziroma vsak, da se boljše počuti, je sigurno tudi konoplja v določenih različnih stanjih, pripravah, sigurno dobra za športnika, za navadnega rekreativca ali profesionalnega, da pride dejansko do boljšega počutja oziroma da s tem odpravi morebitne svoje zdravstvene probleme. Povezujete torej več različnih področij, kaj pa je skupni imenovalec? Sigurno skupni imenovalec je, da se vsak, ki sem pride, da se kasneje boljše počuti, da se najde neko svojo rekreacijo oziroma da vidi, da gibanje je tisto, ki ga vsak more nekako gojiti, vsaj v določeni zdravi obliki. Potem so tukaj razne ostale sestavine, od zdrave prehrane do določenih medicinskih zadev, s katerimi se odkrijemo razne bolezni, do določenih ostalih alternativnih zadev, s katerimi se tudi pomagamo pri bolezni, tako da to je vse kompletno, preko nekakšen mozaik, ki ga moramo sestaviti in prijemo do izredno dobrih rezultatov. Danes je bila otvoritev prvega sejma, kdaj bo sledil naslednji? Ja, naslednji sejem bo drugo leto, že takoj po sejmu bomo pripravili razpise, pogledali, koga še lahko vključimo, možnosti v Mariboru za razvijanje sejmov so izredno velike, sploh tukaj v športnem parku Tabor na tej lokaciji, tako da mislim, da bo drug sejem še večji, oziroma sem pripričan, še večji, še več razstavljalcev in da se bomo čez eno leto zopet videli. Hvala za pogovor in pa uspešno pri vašem projektu. Hvala.